Danes se izteče mednarodni poziv za javno zbiranje ponudb za skoraj 3/4 delež v slovenskem letalskem prevozniku Adria Airways. Prodajajo ga država ter banke, Nova Ljubljanska banka, Abanka Vipa, Hypo Alpe Adria banka, Unikredit banka Slovenija in posebna družba za podjetniško svetovanje. Adria Airways, ki že dlje časa išče strateškega partnerja in ki je lani ustvarila 12 milijonov evrov izgube, se tako kot druge letalske družbe spopada z zaostrenimi razmerami v letalskem industriji. Na okrajnem sodišču v Ljubljani se nadaljuje sojenje v primeru Patria. Danes so zaslišali nekdanjega izvršnega podpredsednika Patria Vehicles Heikkija Hulkonena, ki je bil izvršni vodja oklepniškega posla za Slovenijo. Zaslišanje je potekalo prek videokonference, Hulkonen pa velja za ključno pričo. V Mariborskem kliničnem centru je umrl še en udeleženec balonarske nesreče, ki se je zgodila konec prejšnjega meseca na Barju. 59-letnik je tako že šesta smrtna žrtev nesreče, katere preiskava še vedno poteka. Na kraju najhujše balonarske nesreče so sicer umrli 4 ljudje, več pa jih je bilo hudo ranjenih. 60% globoka opeklina je izjemno kritična in v veliko primerih se konča za smrtjo. Ne gre samo za opeklino, ampak tako hude opekline prinesejo seboj številne spremembe v organizmu. Prihaja do številnih zapletov, do odpovedovanja organov in seveda to je potem za današnjo medicino nerešil problem. Gospod sicer notranjih poškodb ni imel. V Novih Jaršah v Ljubljani je danes zagorel blok. V bolnišnico pa so zaradi zastrupitve s plinom odpeljali 10 oseb, med njimi 4 otroke, k sreči med njimi ni bil nihče huje ranjen. Požar so že pogasili, vzrok zanj pa še ni znan, naj pa bi najprej zagorelo v kletnih prostorih. Danes je svetovni dan preprečevanja samomora. Po podatkih Svetovne zdravstvene organizacije vsako leto samomor naredi milijon ljudi. Lani si je v Sloveniji življenje vzelo 437 ljudi, kar je okoli 30% manj kot pred 10 leti, a smo kljub temu še vedno uvrščeni na najvišja mesta svetovnih statistik. Slovesnostjo na osrednjem olimpijskem stadionu v Londonu so se zaključile še paraolimpijske igre. Britanci so obojne olimpijske igre izpeljali brezhibno, paraolimpijske pa so označili za najboljše doslej. Na igrah je nastopalo 4200 športnikov iz 164 držav. Medalje so podelili v 503 kategorijah in disciplinah. Športniki invalidi na igrah sicer nastopajo v 20 panogah. Na prizoriščih tekmovanj se je trlo gledalcev, olimpijski park je bil vse dni poln, brez težav so dobili tudi 70 tisoč prostovoljcev, ki so jih potrebovali za izvedbo iger in ki so se jim ob koncu še posebej zahvalili na osrednji slovesnosti. Slovenski paraolimpijci tudi v Londonu niso razočarali in se z letošnjih iger vračajo s srebrnim odličjem in še nekaj vrhunskimi rezultati. Osvojili so še 2/4, 4/5, 3/6, 2/7 in 2/8 mesti. Še naprej bo večinoma sončno z občasno zmerno oblačnostjo. Predvsem v hribih na zahodu je popoldne možna kakšna kratkotrajna ploha ali nevihta. Temperature bodo od 24 do 28 ob morju okoli 30 stopinj Celzija. V sredo bo oblačnost od zahoda naraščala. Sredi dneva in popoldne se bodo padavine deloma nevihte razširile nad vso državo. Ohladilo se bo. V četrtek dopoldne bodo padavine ponehale, od zahoda se bo delno zjasnilo. V dnevniku televizije Maribor ne zamudite. V občini Kidričevo naj bi še to leto začeli gradnjo novega zdravstvenega doma. Prijazno vreme je včeraj na Pohorje privabilo več tisoč obiskovalcev tradicionalnega večerovega piknika. Slovenske odbojkarice z zmago in dvema porazoma zaključujejo prvi kvalifikacijski turnir. Bodite z nami ob 18.